gostitelj večera. Človek, ki nikoli ne nosi ujemajočih se nogavic. Tukaj je Tim Vodopivec. Dobro večer, bom pozdravljeni, dobrodošli na Planet Stand Up. Moje ime je Tim Vodopivec, upam, da ste v redu. Vse hitro nekaj pa zgleda, ok, dosti bo, smo že zmatrali. Meni je super, da tako na odru ponovadi, na teh velikih odrih se počutim, kaj glasbeniki ponovadi, ampak te glasbeniki imajo to čudno navado, da na koncu koncerta vedno tako rečejo, mi zdaj gremo, to je zdaj zadnja pesem, gremo, adio, hvala vsem, res, adio, nikoli več ne pridemo, ampak vedno pridemo, hej, presenečenje, še pet pesmi, čisto nepričakovano, sem razmišljal, mislim, zakaj tega ne delajo tudi, ne vem, na občini, recimo, a se predstavljate na občini, da prideš tja, da? 5-4, tako, jaz rabam en žik, če imate, a ne, je že konc, svidenje, konc je žal, ali pa ne, ma, pejte noter, še 5 žigov, ajde, pejte zdaj not, še čist nepričakovano, pol ure bomo še delali, ker pejte not, 5 naših najboljših žigov bomo uporabili, pejte not, zunaj bi mogli ploskati vsi, še občina, hočemo še, okej, ajde, dobre, tisti, ki se ne smijo, so sigurno z občine, po mojem zimu. Kaj še pol ure bomo delali, neče bomo delali. Ampak ponavadi ti stari rockeri so vedno razbili kitare na koncu koncerta, vedno so tako razbili, pfff. Nikoli ne vidiš delavcev na cesti, da bi razbili lopate na koncu dela. Ampak tudi oni razbili, pfff, labor power. Bagger bi prevrnili, tako, In glasbeniki vedno predstavijo vse člane, delavci na cesti nikoli ne predstavijo, kdo dela. Da bi tudi rekli, kdo dela, bom takoj povedal. Na Valerju je Suljo. Krampin, lopata, Milomir. In pa seveda solo, električni vrtalnik, to je Slash the Edge Janez, on je legenda, skozi na tem vrtalniku. To je super naprava tako, kot po mojem se še cel teden tresiš, kako v postelji ti ni treba nič delati, kad si skozi. Žena ful vesela, da boš okej na mašino, Okej, se grem, no. Sigurno imajo turnejo potem tudi te delavci, tako si turneja, kao, mi gremo na turnejo po Sloveniji, hit the road, Jack. This is the road to hell. Znamo je tudi Vlado Kreslin, naš gost pred Vlado. O, kao znam, ne. Čuje, cesta je dolga, veš. Polna luke ni hrepenenja. Kaj? Kaj zvem, ajde. O, Vlado, mi smo na turneji, ej. Ampak meni so legende, recimo Sidarte, jaz sem ful boževal Sidarte. Sidarte ima en komad, ki gre tako, dajem ti strupu čaj, zdaj vem, kaj je razlog, da te ni nazaj. Kaj bi bil razlog, da je ni nazaj, ej? Mogoče to, kaj daješ strupu čaj, to bi kar vplival. Zdaj, ko pridejo prijatelji k Tomiju, pevce na obisk, sigurno je pa tako, ekipca, kdo bo čaj? Ej, a bo kdo čaj? Hm? Bo čaj? Kamilco, Žajbel, kaj boš, ha? Ne mi, da jaz strupu čaj, Tomi. Nimam izgovorov, jaz sam ne bi red sam ustal. 8 ljudi pozna ta komad. Ja, ne mi, da jaz strupu čaj, če ne bo šel rakom žvižgat. Pa vedno rečemo, da bo šel rakom žvižgal, a ste šli kdaj na morje, pa ste žvižgali rakom, to... Rakom žvižgal, veš, rak je veseli, pleše, en žvižgal, Končno en žvižgal, to smo čakali vse ta leta. Nekaj je tazga, temu se reče rakov humor, ja. Ker popularna zadeva. Ne, ampak največje legende so predvsem Kingstoni, jaz sem enkrat nastopil s Kingstoni in sem jih vprašal, kje imate zdaj kakšen koncert? In bi tako en mi začel, da ja, zdaj smo v Kranju, pa gremo v Mursko Soboto! Ti bi se skozi oglaša zraven, co? On, ker zraven stoji, pa se skozi oglaša, je. Jo, je. Tudi, če se kakšni drugi ljubčkajo, on, ker zraven stoji, pa je, prišlo mi je! Ko grejo v trgovino, je sigurno tudi pol kao, 20 dek salame, salame! 20 dek! Ma, se spremeni vrstni red, a? Ne. Ampak največji tako, mislim, vseh mi je pa zanimiv, če si recimo DJ. DJ so ponavno tako, te veliki so res ratali tako legende, velika imena, prav tako mainstream. In se mi zdi, da ko priješ en to zabavo, vse so cool, ampak eni vmes se pa najdejo te, ki pa tako prinesejo računalnik in spuščajo vse tako iz računalnika. Ja, kjer je legenda? Prav tako se pripravijo, ej, a smo vsi pripravljeni? Ne, ne znam nobenega inštrumenta igrati, tudi pet, ne znam, nič, ampak pazi to zdaj, pazi zdaj. Enter, A svidel, viš, kao brez rok, vse z računalnikom. In si, 5000 evrov, hvala, res sem dober. Ampak ponavadi recimo, pogledaš Umek, legenda, DJ Umek, pa na drugi strani, pa ne vem, DJ Mitija, ki ti vrti na tvoji zabavi, v tvoji dnevni sobi, največji loser na svetu, vsi ga sovražijo ponavadi. Vsi so tako, Miče, ko te vrtiš muziko, Mičo, daj ceco,
Pa kdo je njega povabo, je Mičo, ej, alo. Ker vsi mu težijo, ej, dej omaka se, pomijes, dej pomijes, pomijes. Dej, ceco, kje imaš ceco, ej, kje, dej, Mičo. Nikoli ve ne pride do umeka, ej, umek, kaj to vrtiš, no, dej omaka se, dej ceco, kje imaš ceco. Kar neke to cinci, rinci tvoja, ej, kaj to zeto. Tako da, to so bile moje šalu, diže umeku. Naš prvi gost na svoj pa prihaja iz Križev pri Tržiču. Imamo koga iz... tam plis Tržiča. En je hotel že zaploskati. Ne, neče umenite. Prišel je z gondolo danes sem, tako da se prosim, en velik aplaus. Rok Bohinc! Pa ste dobri, ej, o. Kako se imate, se smijite, se imate dobar? Ok, tako, in trije se zabavajo, ok, hodo. Ful boljši odziv je bil zdaleko, ker pa takrat, ker sem tako en teden nazaj nastopal na pogrebu, kjer je bil odziv publike mrtvo hladen. Razen enega modela, ki je pa crknil od smeha. Brel sem statistiko umrljivosti v Sloveniji in a ste vedeli, da se kar 80% slovenskih upokojencev zadržuje na pokopališčih. Jaz se upravičujem vsem upokojencem, ki so danes tukaj. Vi očitno niste del tih 80%. Za enkrat. A ljudje pravijo, da gre ljubezen skozi želodec. Sam zakaj sem pol jaz kreten, če rečem ženski, da je zame samo kos mesa? Ljudje pravijo tudi, da se ljubezni ne da kupati. Ampak zakva pol jaz plačujem 150 evrov na uro? Veste, katerega ptiča najbolj ne marata dva mlada golobčka? Taščice. Enkrat sem sedel s kolegom v parku in so tako opazovala sva ljudi, ki so hodili skozi park in kar naenkrat pride na ženska mim, ki je imela čelo na hrtu. Inštrument. In ko gremim, jo tako kolega jo ogleda in reče, o, stari, koliko so meni všeč ženske, ki ima v neki velcga na hrtu. Zgledajo tako, kot želve. Se ne družim več s tem kolegom, to, ker je bilo nekaj resno narobe z njim. Ker sem bil majhen, sem živel po dveh pravilih. Prvo je, ne pogovarjaj se s tujci in drugo, spoznaj čim več novih prijateljev. Same otroštvo je bilo. No, hvala, hvala. Ne razumem, zakaj v Sloveniji ne snemamo več pornofilmov. Slovenski naslovi slovenskih filmov imajo najboljše naslove, ki bi jih lahko uporabili tudi za porniče. Sam pomislite. Kekec nad samotnim breznom. Breznom. Boj na požiralniku. In najboljši naslov za gej pornofilm, to so gadi. A ne? Še ultimativno. Prosim. Očitno, da bi slovenska javnost rada gledala več porničev, se strinjam. Še ultimativno ime za najboljšega porno igralca imamo. Gašper Tič. Vse je on poskrbljen, res. Poznate parado ponosa, ko vsak let poteka v Ljubljani? No, letos so imeli organizatori za 200 udeležencev 40 polcajev. In jaz bi za naslednji let predlagal, da imajo nam iz 40 polcajev, raj 10 polcajev, 10 gasilcev, 10 motoristov pa 10 kavbojcev, glih toliko, da lahko skupaj naredijo v YMCA. A si predstavljate, kakšno koreografijo bi lahko imeli šele v Splitu, ki so imeli za 450 udeležencev 900 polcajev. Tako, 900 polcajev za enega turista je to moglo zgledati kakor izlet policijskega sindikata. Tako, pa kako genialno idejo je mogel imeti nekdo na hrvaškem notranjem ministrstvu. A kako ćemo mi obvarovati 450 homoseksualca? Ja znam. Možemo da jim stavimo dva puta više uniformiranih muškaraca? Eden izmed najtežjih obdobij v mojemu življenju je bil prvoletnik srednje šole. To je bilo grozno. Se veste, kako je to, kaj glih prideš v puberteto, hormoni te začnejo razganjati, tako, tako čudno kožo, imaš čudne vonjave, daješ od sebe. Vsak je tok časa zviniš, kot da bi bil obseden s hodičem. Mami, je lahko da mi skodili so čaja. Tako grozno je bilo, res. In
Spomnim se, res, verjetno se lahko poistovete s tem. In takrat je bil najbolj grozen obdobje tudi zaradi tega, ker sem prišel glih na srednjo šolo. In tam sta bile dve najbolj grozni ženski perfoksi, kar sem jih kadarkoli videl v življenju. Ta prva je bila perfoksa za nemščino, za kemijo. Pisala se je Medija, kar je, ne vem, ženska oblika imena Medij. Zato, ker je bila Medij med našim svetom, pa med peklom, kjer je drugač živela. To je bila taka majhna, zagrenjena ženska, ki ni znala pravilno naglašvati slovenskih besed. Ona, za njo je bilo kisik, spojina, pa periodna skupina. In jaz sem bil ta srečnež, ki je bil pr njej lahko vprašan ta prvo uro, ki mi je v prvem letniku. Bil je to, mislim, 27. september je bil. Ona je sprašvala zmeri tako, da je združila nek čuden datum skupaj in potem je dobila neko številko. Jaz sem bil drugi po abecedi, kar je pomenilo, da je praktično nemogoče, da dobiš mene z nekim izračunom. Ampak ne, ne. 27. september. Na danes je pa 27.9. 27 minus 9 je 18, deljeno z 2 je 9. A tlele imamo pa kar dve devetki. No, naj drugi pride pred tablo. Pojma nisem imel. To je bilo najdaljših 15 minut v mojemu življenju. In ker sem se usedel, je ona začela z enim izmed svojih dveh najbolj priljubljenih stavkov. Ja, veste, tukaj na gimnaziji mi zelo hiter ločimo zrno od plevela. In takile ne bodo prišli deleč. Njen drug priljubljen stavk pa je bil, ja, veste se, jaz nisem mejhna, ampak sej strup je tudi v mejhnih flaškah. A ja, no, pol pa popita, strup pa umrije. Grozen je bilo, ampak to ni bilo najslabi. Najslabša je bila profesorca za nemščino. Jaz nisem imel do srednje šole nobenega stika z nemščino. Vse, kar sem znal povedati, je bil, ich bin Moza, ein Kriminalpolizei, das ist meine Partner Rex, ja. Hvala, hvala. Vi razumete to. Ampak ona, veste, koliko bolj grozen je, če se na te dere stara babica v nemščini? Nein, das ist nicht ich, nein, nein. Totalno se ji je strgal. Vsakič, ko je kdo od nas narobe naglasil besedo schön. Nein, nicht schön, schön, ü, mit umlaut, umlaut. Veste, kva je umlaut? To sta uni dve pikci nad ojem, ki naredita o, da gre v ü. Jaz sem do konca srednje šole mislil, da umlaut v nemščini pomeni kreten. Nein, du bist umlaut, umlaut, umlaut. Hvala lepa, to je bilo vse v mojem imenu. Čudoviti ste, čudoviti. To je bil Rok Bohinc, Rok je bil z nami. Evo, da ga plavše za Roka. Naš naslednji nastopajoči pa je res tak zanimiv lik. Ne se ga ustrašiti, mislim, ful je drugač prijazen, fant razen, če ga malo razreziš, pol te mogoče razreže z motorno žago, ampak drugač je res fajn, tako da dajmo velik aplavz Andrija M. Golubić. Hvala, Tin. Dobro večer svima. Kao što je Tin rekao, moje ime je Andrija Mario Golubić, dakle inicijali su mi AMG. Nisam, ali ipak. Evo, drago mi je što vidim toliko dama u publici. Mislim, žene vole romantiku. Tak su na našoj hrvatskoj televiziji pitali naše poznate koji je njihov najromantičniji trenutak u životu. I jedna naša pjevačica je rekla da je njezin najromantičniji trenutak u životu bio kad ju je dragi zaprosio ispred Taj Mahala u Indiji. Fakat je romantično kad vas vaš dragi zaprosi ispred grobnice. To je isto kao da ja zaprosim svoju na groblju. Sorry kad je mama umrla, sad se bare niko ne buni. I onda to pitanje. Feministice tvrde kao da nije nikakva sramota ako žena zaprosi muškarca. Govore da je Julija prva zaprosila Romea. To je istina. Ali je istina da se Romo prvi ljubio. I onda na vjenčanju vidite mladu u bijelom i muškarca u crnom. Baš zanimljivo. Muškarac je isto obučen i na vjenčanju i na sprovodu. Situacija je različita, ali emocije su iste.
Ali ruku na srce, moram priznat, većina žena pamti koji mi je bio prvi. I muški pamte koji mi je bio prvi. Moj prvi auto je bio Jugo. To je auto s dušom, s karizmom. To je prvi auto na svijetu koji je imao kompjuter ugrađen u njega. Jer dok ga vozite imate dojam da neko drugi upravlja s njim. Mercedes se hvali, ima ovak debelu knjigu u dodatne opreme, gdje imate sve i svašta. Između ostalog i masirajuća sjedala. I Jugo ima masirajuća sjedala. I masirajući volan. I masirajući mjenjač. U stvari, cijeli vas masira. A najviše vam masira živce. Dok se vozite po autocesti, njemu se špigli automatski sklapaju s karoserijom. Sigurnost mu je na najvišoj razini. Evo, vi se vozite u Jugiću, istrči vam BMW, vi sjednete na trubu, a kradi. Iz BMW-a izlazi mrci na čelava 303, lovi se za pištolj. Vi laktom otvarate vrata jer drugačije ne ide. Izlazite van, u ruci vam je minjač od Jugića. Kaj je, di ćeš? Gle, kaj sam si auto napravil, kaj miš kebum tebi je. Jugo nije auto za bijeg. Imao sam prijatelja, policija ga zaustavila i on mlad, pijan i nadoburan htio pobjeći. I gaz do daske, prva, druga, treća, policajac se došeće do vrata. Daj se, nemoj sramotiti je. Ne kužim cure, zake vole tipove u skupim autima. Ako hoćete pravog muškarca, uzmite onoga koji ima Jugo. To su borci. Suvremeni gladijatori. Gledaju smrti u oči svaki dan. To je konstantna borba s nadprirodnim silama da Jugo ostane na cesti. I nemojte uzimati drogu. Kupite Jugo. Zna se desi da ispušni plinovi ulaze u karoseriju i onda vidite svašta je. Ali evo, osim što sam volio Jugića, ja vam volim i filmove. Najviše horore. Čuli ste za horore. Dracula, Freddy Krueger, Steven Seagal. Doduše, on nije iz horor filmova, njegova gluma je horor. Ali bio je jedan horor, ne znam jeste ga možda gledali, mislimo ga u Hrvatskoj preveli Krug, The Ring. E. Mislim, cijeli priča filma je, ako pogledate ovu videokazetu, nakon tjedan dana umrećete u najstrašnijim mukama. Koliko je to realno? Nek mi pljesne onaj koji ima doma video. Ali kak smo ti, svi filmovi su čudni. Ne znam jeste primijetili kod novih filmova koliki je utjecaj gej populacije. Sa Brokeback Mountainom su nam uzeli westerne. Sa Twilightom vukodlake i vampire. Kaj je sljedeće? Gejminator. I'll be back. I više neće biti Rambo, nego Bimbo. Ali ima jedan film, ženski film, koji ima vrlo zanimljivo pitanje u naslovu. Kako se riješiti fanta u 10 dana? Možete ga se riješiti u manje od minute. Sa dvije riječi. Kasni mi. Ako inzistira, nije tvoje. Ako još više inzistira, gle, učlanila sam se u janšu. I evo za kraj, s obzirom da sam u Sloveniji, ne znam jel znate koja je skraćenica za slovenskog Bosanca. Slobo. Hvala.
Naš naslednji gost pa je vsem dobro poznan, jaz sem zelo počaščen, da se nam je pridružil danes. Tako jaz, kot vi ste sigurno odraščali z njegovim oddajam, tako da jaz mislim, da mu lahko damo veliko ljubezni. En velik aplavz na odr prihaja Jonas! Na naši obali, tam nad Fieso, je ena hiša, ki ima zazidana vrata. A poznate to hišo? Nad Fieso, gor. Tam nad zalivom, pri pokopališču, ima od spode Madžuro svojo hišco, pa družino, Tanjo, bazen, vse zrihtan. Tanjo še najbolj. Mi imamo gor nad pacugom zraven hišo in hodem, imam prav obred. Prav vsak teden imam obred in si naredim en sprehod dol mem te hiše do pokopališča. V bistvu imam tam enega dilerja za ganžo na pokopališču. Mi vsak teden zmanjka. No, in grem mem te hiše in me vedno zanima, kakšno zgodbo ima ta hiša? Zakaj so vrata zazidana? Kaj se je zgodilo? Mogoče ne vem, lastnik je bil pijan, je šel čez vrata, skregal ženo, jebi se, dol se je zakorakal po stopnicah, takrat še ni bilo toliko prometa, ampak en avto, puf, ga je zbal. In so zazidali vrata, zazidali vrata v znamenje protesta, ne vem, da se ne bi nikoli več zgodil. Tako si mislim, no jaz, umetnik, ne, imam neke svoje zgodbe, ne vem. Sem sprašal domačine, poslušajte, povedajte mi zgodbo te hiše, noben ni vedel. Potem sem pa srečal enega Ljubljančana, ki me tam vikend in je povedal, zakaj ima ta hiša zazidana vrata. Ljubljančan zato, ker ne znam Pirančana uponašati. In rekel, ne, gospod Jonas, ne, veste kaj, ne, nič ni bilo tazga, nobena tragedija, ne. Pa bom jaz povedal, kaj je bilo s to hišo in zakaj ima zazidana vrata. Pred 12 leti je bil v tej hiši, ko še ni imela vrat zazidanih, en velik žur, čudovit žur se je razvil pozno v noč. Plesalo se je, pelo, kadilo, tudi mamila. Ljubilo po vogalih, skratka, žurka, zabava, kot je Primorska, že dolgo ni doživela. Pol je pa v mene pol treh zjutraj Džani Rijavec dvignil roko in je rekel, fantje, jaz pa sam skočem domov po kitaro. Pred par leti smo snemali en film, slovenski film, Vampir med Gorjanci, ali kaj že bilo. Dober film je bil, ful sem si ga zapomnil. Vinči je režiral, Seba Kavaca je igral, Inti Šraj. Ful je bila dobra v filmu, to vem, ker se je Seba en mesec zatem ločil. Pa sem šel na eno premiero slovenskega filma, eno drugo. In bil tudi ful dober film. Sicer ne hodim na te premiere, ampak bil sem povabljen, ker je lihen moj prijatelj režiral in sem rekel, ja, bom šel, ok, in sem moral jeti, ne, zato, da se bom pol pogovarjal z njim, da bom saj vedel, ja, to pa to je bilo ful dober, ne. Nekaj najdeš v vsakem filmu, nekaj, kar je bilo dober, in mu lahko pa rečeš, ja, to je bilo dober. In sem šel na pred premiero. To so neke čudne premiere, ki jih naredijo samo za slovenske zvezdnike, tam v Koloseju. Za estrado, kao, mene povabijo, email dobiš in tako, kao, da lahko prideš prej pred navadnim folkom, kot ste vi, ne. In okej, okay, jaz pridem tam, so sedem čisto zadi, ker točno vem, da že tam vidim kamero, un, s frizuro, un pederček. Ne vem, če je pederček, ampak obnaša se kot pederček, no. Zanč je poročal iz neke zabave, ki se je baje zavlekla pozno v noč in je bilo na njej veliko zvezdnikov.
Iris Mulej, Učka Čepin. In pol je rekel, in potem nas je pozno do jutranjih ur svojo glasbo razvajala Helena Blagne. A si ti prfuknil malo? Halo! A si ti, kje je kamera, daj da mu povem, kje si? Ej, ti! Da si že. A si ti predstavljaš, da bom jaz zdaj ne, oddelal svoje, fino zaslužil nek honorar doma na futro otroke in potem za nagrado si bom rekel, ok, zdaj pa čas za razvajanje. Banjo si natočam, mehurčke, soli noter, se uležem, mal viskija, ne, konjak, mal pogret še boljš. Pržgem en žbe. Malo se treba razvajati. Čaki, muska manjka. Čaki, kaj bi dal gor? Čaki, gremo pogledati, ne. John Lennon, ne. Mozart, ne. Helena Blagne, ja. In pa sem gledal dol, tam že bil s kamero, odpodno lučil neki svetje dol, tam že nekoga intervjuja, sploh ne poznam, ne vem, teh novih zvezdnikov, nimam pojma, kdo so. Ok, na levi tam dol vidim Miša Molk z novimi žnablji, ok. Metka Albrecht, tam z nekim novim tipom, v redu. Ok. Vid Valič, za njega sem bral v nekem cajtengu, tudi nekem B-cajtengu so mi pokazali, link so mi poslali. Novi Jonas Ž. Kva? A veš tis, ki veš, da moš ti po roko dati svaka čast, ampak najrač bi ga pa tenk šamarno en, dvakrat. Ne, dober je vid. No, ok, pol se je film začel, luči se ugasnil, slovenski film, ok, dajmo to pogledati. Gledam in vam povem, na začetku se je film malo vlekel, pa se je pa čisto stavil. In sem poklical svojega taksista, ker se veste, Ljubljančani, mi imamo zdaj vsak svojega taksista, ne? Imate svojega? Zdaj je ono moda v Ljubljani, drugot ni, to sem prašal Maribor, nimajo sploh taksijo, meni se zdi. Ne imajo, ampak sam dva ali pa tri. Vsakič, kada se pelem, ima on že pripravljene joke za me. Gospod Jonas, imam za vas, za vaš stand-up, imam eno šalo, poslušajte to. Blaga sve, da ne moram ostaviti, tudi nočem, ajde, ne priča, ajde, sam da meni ni treba. In pravi, poslušajte to, zadnjič so vprašali v anketi ljude, če bi spali s Urškom Čepin, pa jih je 80% odgovorilo nikoli več. Tega sem si kar zapisal, ne, ni slabo. Poslušajte, gospod Jonas, a veste, taj naš narkomanski kralj Dragan Tošić, a veste, kako se on ljubi sa svojom ženom? Ma, ima on svoje ljude za to. Ta tret mi je bil pa najbolj všeč, to pa samo zato, ker več nisem vedel, ali še prepoduje joke za moj stand-up, ali misli resno. In je rekel takole, poslušajte, gospod Jonas, vešte kaj, imam jaz eno idejo. Zdaj, ko je recesija, jaz bom od države najel eno križišče, pa bom postavil gor svojega DOO polcaja, pa bom imel nižje kazni, pa bojo vsi hodili k men. Hvala, živjo!
Še en velik aplavz za Jonasa. Jonas je bil z nami. Kako ste se menili od svoj? A, že kar? Jo, gospod, ja. Upam, da ste se imeli dober, ste se imeli dober. Še Robo Hic in pa Andrija Golubić. Moje ime je Tin, hvala vsem, ki ste prišli. Se vidimo naslednje tedne, hvala in lahko noč. To je bila oddaja Planet Stand-up. Pridružite se Tinu ponovno prihodnji teden samo na Planet TV. Je že toliko dolgo študiran, da men predava profesorca, ki je bila moja sošolka v prvem letniku. Jaz sem Prekmurec, ona je tu iz okolice Ljubljane. In ko ona prija k nam v Prekmurje na obisk, ker če gremo v trgovino, začne... Jaz bi imela 10 dek tele salame, prosim. In vse naše prodajalke se takoj prestrašijo. Oh shit, inšpekcija. Kad kažeš Hrvatu, da ne smije psovat, to je kot da Urški Čepin kažeš, da ne smije ići na botoks.